Drugač pa v ponedeljek, prav na 3. julij, na rudarski praznik, vabljeni vsi ob 7. zvečer v Staro Velenje, kjer bomo imeli promenadni koncert za vse prebivalce Velenja, še posebej za rudarje. Seveda vsi vabljeni, tako da upam, da bo to taka tradicija postala, da bo sobota čas za parado, 3. julij pa čas za naš en tak sprošujoč promenadni koncert. Vse to, kar danes tukaj slišimo. Danes je pomemben dan, jaz mislim, da za mestno občino en najpomembnejših dni. Sigurno je to, da vi s svojo prisotnostjo, s to rudarsko budnico jutranjo, ne samo, da prebudite ljudi, da se pravzaprav spomnimo celo mesto na naše rudarje, na vse tisto, kar imamo, ampak predvsem, da tudi svojo glasbo ponesete naš ponos, pa tovarištvo, vse tisto, kar pravzaprav rudarski poklic predstavlja širom Slovenije, pa tudi verjamem, da izven meja naše države. Zato vas prijazno prosim, da ostanete to, kar ste danes v teh uniformah za svojimi instrumenti, da tudi v prihodnje približate ta ponos v reku širši javnosti, pa da ne pozabimo, kdo smo, kaj smo in verjamem, da tudi takrat, ko rudarstvo ne bo več tako aktivnega tukaj v našem okolju,
bodo te uniforme še vedno ostale in spomin na 3. julij bo vedno živel. Danes imejte čudovit dan, sproščujoč, malo vam bomo tudi zdaj pomagali z aperitivčki, tako da verjamem, da smo zelo pogledi. Zvečer se vidimo, v vsakem primeru pa naj bo vsak dan prazničen, vesel, pa ponosen na svoje mesto in na naše ljudi. Jaz sem, bodite tudi vi in hvala vam za vse. Hvala lepa. Hvala.